ja smo seznanjeni, gre za sindikalno zaupnico na rektoratu Univerze v Mariboru, ki je bila z organizacijskim navodilom premeščena na mesto vratarja, receptorja in je morala z letevo opraviti tudi neko primopredajo deli nalog in skladno s tem je bil tudi spremenjen delovni čas na 13. do 21. uro popoldan. Delavka se je temu sicer prilagodila, vendar predvidevamo, da bo vložila tožbo v zakonskem roku. Boste izrekli kakšno mnenje glede tega primera? Mi smo podali že mnenje in dobili tudi odgovor z univerzitetne strani, ki nas pa ni zadovoljil in smo v postopku vlaganja tožbe dejansko. Zdaj ta dva primera, profesor Fištravec in administrativna delavka na univerzi, sta dva primera, a ima sindikat mogoče še trenutno kak primer v obdelavi? Ja, imamo še nekaj starejših primerov, ki še tečejo na sodiščih, ti postopki tečejo več let, tako da teh zadev je kar nekaj.